Lep pozdrav, sem Katarina Žakelj in vas v imenu društva Cipras Slovenija lepo pozdravljam na današnji okrogli mizi z naslovom Odgovorno ravnanje z gorskimi viri, ki ga financira Ministrstvo za naravne vire in prostor v okviru istoimenskega projekta. Gorska vodna telesa, predvsem izviri, potoki in jezera, so pogosto dojemana kot čista, skoraj nedotaknjena okolja. V resnici gre za občutljive sisteme, ki se hitro odzivajo na spremembe v okolju, ki jih žal ne razumemo zadosti, ki pa so za preskrbo z vodo ključnega pomena. Temperature v Alpah naraščajo skoraj dvakrat hitreje kot drugod na severni polobli. Priča smo rekordno hitremu izginjanju ledenikov. Pozimi pade vedno več dežja namesto snega. Beležimo spremembe vodnega režima Alp. Zmerna do izjemna suša nas pesti že v aprilu, v dolini pa odpiramo pipo enako kot včeraj. Vsa ta resna opozorila o dogajanju v Alpah so preprosto nekaj miselno oddaljenega. Danes želimo zato predati sporočilo o ranljivosti gorskih vodnih ekosistemov, spodbuditi odgovornejše ravnanje s temi občutljivimi okolji ter oblikovati korake k njihovemu varovanju. Vesela sem, da so danes z nami gospa Marjeta Keršič Cvetelj, velika poznavateljica naravne in kulturne dediščine gorskega prostora in pristopov k njenemu varovanju. Podpisala se je pod številne dokumentarne filme, reportaže, predavanja s področja planinstva, trajnostnega razvoja, interpretacije dediščine. Je idejna mati televizijskih programov, pristopov k razvoju turizma na zavarovanih območjih in prebojnih komunikacijskih pristopov. Sodeluje z domačimi in mednarodnimi naravovarstvenimi organizacijami, kjer predstavlja prepoznaven glas zagovorništva spoštljivega odnosa do gora, narave in kulturne krajine. Pozdravljeni. Dober dan. Z nami je tudi profesor dr. Mihael Jožef Toman, biolog, ekolog, zaslužni profesor Univerze v Ljubljani. Eden vodilnih slovenskih in mednarodnih strokovnjakov za ekologijo celinskih voda in varstvo vodnega okolja. Z vodami se raziskovalno, strokovno in pedagoško ukvarja že več kot 40 let. Raziskoval je predvsem biološke procese v rekah in jezerih, strukturo in funkcije celinskih voda, kakovost pitne vode ter vplive človeka na vodne ekosisteme. Je ustanovitelj in dolgoletni vodja skupine za limnologijo na Biotehniški fakulteti, nekdanji dekan te fakultete v Ljubljani, podpredsednik Slovenskega društva za zaščito voda, član številnih strokovnih svetov in mednarodnih združenj. Za svoje raziskovalno, pedagoško in naravovarstveno delo je prejel več priznanj, tudi državno priznanje za prispevek k varstvu voda in ohranjanju narave. Pozdravljeni. Lep pozdrav. Pozdravljam tudi dr. Rajka Slapnika, biologa, malakologa, biospeleologa in krasoslovca. Raziskuje sistematiko, ekologijo, filogenijo nemorskih mehkužcev. Raziskuje tudi hidrologijo podzemnih vod, meri fizikalno-kemijske parametre v vodi in raziskuje biodiverziteto podzemnih in izvirskih voda. V zadnjih 10 letih je bil idejni vodja in vodja številnih projektov na področju raziskav in ohranjanja podzemnih vod, ozaveščanja in komuniciranja z javnostjo za ohranitev podzemne vode kot vira pitne vode. Pozdravljeni. Z nami je tudi gospa Katja Gregorič. Deluje v javnem zavodu Triglavski narodni park, kjer se ukvarja z vsebinami varstva narave, interpretacije dediščine in trajnostnega obiskovanja zavarovanega območja. Pri svojem delu povezuje strokovno znanje s komunikacijo naravovarstvenih tem širši javnosti ter sodeluje pri projektih, ki poudarjajo pomen ohranjanja alpskega prostora, biotske raznovrstnosti in kakovostnega sobivanja človeka z naravo. Aktivna je tudi pri pripravi izobraževalnih in predstavitvenih programov ter sodelovanju z lokalnimi skupnostmi in obiskovalci parka. Pozdravljeni. Pa če začnemo kar tukajle na moji levi. V gore človek zahaja že stoletja. Vendar pa so bili obiskovalci gora vendar pa so danes obiskovalci gora malo drugačni, kot so bili nekoč. Popolnoma drugače. V čem in zakaj? Ja, časi se spreminjajo, ne, in mi se spreminjajo z njimi. Zdaj, jaz sem že toliko stara gospa, da se seveda teh sprememb kruto zavedam, ne.
Ker moji starši, ki so bili sicer doma v mestu v Ljubljani, so bili dovolj pametni, da so si rekli, da ni v redu, če otrok pozna hribe samo kot izletnik ob vikendih, ampak je treba spoznati tudi pogled domačinov na ta gorski svet, a ne. Torej ljudi, ki s temi gorami živijo in jih vsak dan na neki način tudi uporabljajo, tako ali drugače. Torej, gorski svet seveda je obluden že zelo dolgo, to vemo zdaj že zelo jasno, dokazi, a ne. Ni res, da so ljudje se izogibali, so tudi zelo intenzivno obiskovali ta gorski svet z zelo različnimi razlogi, ampak jih je bilo malo. Ker je bilo na splošno prebivalstva bistveno manj, kot ga je zdaj. Ampak če že pogledamo ta razvoj v času mojega življenja, recimo dober primer je Velika planina pa pridružene pašne planine, a ne. Včasih so bile te koče take, da so imele skodlaste strehe, ki so bile tako narejene namensko, ker so to domačini seveda zelo dobro razumeli, da je kapnica, ki je tekla po tej strehi, se precedila, ker so bile skodle rahlo kosmate, ponavadi macesnove, ne. In se je že kapnica precedila, ko je po strehi dol tekla in je potem se stekala v neko leseno korito, kjer je voda dobro dihala lahko. In to je bila odlična voda, ki smo jo vsi pili in kuhali in nikoli se ni nobenemu nič zgodilo, ne. In jo je bilo ravno toliko, kolikor so jo pastirji pač rabili za svojo potrebo. Potem so bile tukaj tako imenovane luže za živino, ki so bile velika znanost, pragmatična, kako je treba to lužo vzdrževati. Seveda ne na ta način, da daš polivinil not na dno, ne. Zato, da voda pač ostane v luži, ker potem se voda usmradi in pridejo strupene alge in krave so pa toliko pametne, da tega ne pijejo. In zdaj, če recimo vemo, da je nekaj zadnjih sezon na Veliki planini ogromno število živine znašlo, je treba zdaj vodo voziti gor s cisternami, ne. A si predstavljate? Torej gre za izgubo znanja tradicionalnega, gre za izgubo razumevanja prostora in gre za absolutno pretirano izkoriščanje prostora z neko bistveno intenzivnejšo živinorejo. Zdaj pa k temu prištejte še turizem, a ne. Torej, prej je bila koča z lesenim koritom za vodo, zdaj je pa džakuzi. Masa ljudi, a ne, reklamiramo turizem, vsi gor na Veliko planino, Velika planina, zaklad narave, takole, a ne. Torej, vse bomo poteptali in uničili, ker pač ni nekega smiselnega koordiniranja, kaj kam spada in v kakšni meri, kaj je nosilna kapaciteta, po domače povedano. In zdaj, seveda, to ne velja samo za Veliko planino. Isti procesi se dogajajo v vseh naših hribih, ne. Da bo pa stvar še bolj problematična, to bojo pa strokovnjaki povedali, je pa stvar v tem, da so to točkovne obremenitve. To se pravi, da imate vi zgostitve teh obremenitev. In ker imamo mi pač kraški svet in zelo majhen prostor, dejansko ni možno, da bi se po naravni poti te točkovne nesreče, ki je sploh predelale, ne. Ampak na to sploh nihče ne misli, ko se dela neka turistična strategija, ni postavke voda v turistični strategiji Slovenije, a ne. Kam kaj sodi in kam kaj ne sodi, ne. Potem je pa tukaj še vprašanje, seveda, kakšni ljudje prihajajo, ne. A se sploh zavedajo tega, da so v nekem občutljivem prostoru, ali se ne zavedajo. Tudi tako zvano planinstvo, gorništvo zamira in se forsira gorski turizem, torej prihajajo ljudje, ki nimajo pojma, v kakšnem svetu so se znašli. In v naše visokogorje žal zahajajo zadnja leta v glavnem večinoma tuji gostje, a ne. Torej nočitve recimo na Kredarici so več kot 60% tujci, ne. Kar pomeni, da itak ne vejo, kje so se znašli. In zdaj, kdo je zadolžen, da tukaj kaj stori, je ključno vprašanje. Ampak ni samo eden, ne. Vsi bi se morali potruditi, v bistvu. Kot se po eni strani spreminjajo obiskovalci gora, se v gorskem svetu spreminja tudi kakovost voda. Profesor Toman, zakaj prihaja do sprememb v gorskih vodnih telesih? Ja, hvala lepa. Seveda tudi za vabilo. Sem se z veseljem odzval, ker sem, če ne drugega, je pravzaprav to moj kraj, ker živim res v vznožju gora, ampak jih lahko vsak dan opazujem
2 in več tisočake. Kolegica, da rečem, Svetelova je povedala, kaj se je vse spremenilo, in posledica sprememb pritiskov, bi to imenoval, se absolutno morajo odraziti v naravi nasploh, še posebej pa v vodnem okolju. Kajti vodni prostor je samo eden. In vode so med seboj povezane. Povezujejo se seveda tudi podzemne vode, kar bo verjetno kolega Rajko kaj povedal. In vsa ta gorski svet in srednjegorski svet so območja, kjer imajo vode posebne poti. In jih v večini primerov niti ne poznamo. Zavemo se šele, ko pride na nekem kraju do onesnaženja in se sprašujemo, od kod je pa lahko prišlo, se vendar je to čista narava, kot je rekla kolegica. Od kod zdaj celo fekalno onesnaženje, se sprašujemo. Da nimamo neke strategije, se absolutno strinjam, in to že desetletja. Če samo na primeru Blejskega jezera povem, so se prej pogovarjala, strategija reševanja Blejskega jezera je bila narejena leta 1952. In od takrat se ta strategija sploh ni spremenila in tudi izvedba se ni bistveno spremenila. Na prvem mestu te strategije je bil kanalizacijski sistem. Zdaj smo prišli majčkeno nižje iz gora. In še danes kanalizacija ne zajema celotnega območja Blejske kotline. Leta 2026. Torej, in to, kar je bilo tudi povedano, turistična dejavnost, jaz sem nekako vedno bolj prepričan, da tako imenovana ideja ekoturizma, ki ga je prevzela tudi Slovenija, je povsem zgrešena, ker je to neke vrste pridobitniška dejavnost, kajti ideja ekoturizma je bila pridobiti bogate turiste, ne reveže. In to se je povsem izrodilo. In ta strategija, ki jo pa država kot, bi rekel, tista najvišja organizirana enota nekega območja ima, so njene tudi, kako bi rekel, ideje, kaj smo, kdo smo in kaj Slovenija ponuja, velikokrat povsem zgrešene. Poglejte, mi se v svetu predstavljamo kot dežela bogata z vodami. Kaj to sploh pomeni? Kaj to bogastvo v vodnem okolju pomeni? V veliki meri v sami državi to za prebivalstvo pomeni, da sploh ne čutijo odnosa do vode, ker smo tako bogati. Jaz si predstavljam, da nek bogataš, bom vrhunske izpostavil kot neki košarkaši, pa Elon Musk in tako naprej, oni se ne ukvarjajo, če imajo bogastvo s tem, kaj se bo z bogastvom zgodilo. Ko se pa zgodi, se pa naenkrat. In tako je z vodami. Mi smo bogati na vodah, ne naredimo pa nič na kvaliteti voda. Kajti velika razlika je bogastvo v kvaliteti in bogastvo v količini. Količina nam ne pomeni nič in količina ima 2 plati medalje, tudi v Sloveniji. Ena je suša, druga so pa poplave. Torej, to je naše bogastvo. In vse bolj se to izkazuje kot realnost. Kako je pa zdaj z gorskim svetom in pritiski, ni treba posebej poudarjati. Koncentracija je ena stvar, točkovno onesnaževanje se namreč da reševati. A veste, v tem je težava, da tega ne rešujemo?
lahko par primerov povemo, bo verjetno tudi Katja kaj na to temo, že samo dvojnega Triglavskega jezera in koče pri Triglavskih jezerih, ne rešujemo. Pa vemo, v čem je problem. Ne moremo pa reševati disperznega onesnaževanja. Tega je pa vse več. In jaz mislim, da je še večja težava je to disperzno onesnaževanje, ki ga pa povzroča tako pohodništvo, širok turizem, motorizacija, še zdaj se nismo odločili, kaj bo s tem Vršičem, a bojo avti gor vozili, ne bodo gor vozili, Krmo smo malo zaprli. A veste, to iz vsakega avta kaplja. Gorsko kolesarstvo prakticiramo in ponujamo svetu, ker je vsaj v naši okolici v večini primerov prepovedano. Da ne govorimo o motorjih in tako imenovanih ropotanjih, ne, ki jih slišite, in policija pri tem ne more nič, ker so seveda hitrejši kot oni, recimo peš ali v idealnem primeru z biciklom. Torej, disperzno onesnaževanje. In tukaj je treba jasno povedati, da tudi tako imenovano sodobno kmetijstvo, ki mu rečemo lahko tudi pašništvo, je že daleč od tega, da bi bilo to naravno. Kajti tudi v tem sodobnem kmetijstvu v visokogorju in v pašništvu se stremi k temu, da bodo živali imele kvalitetno krmo, kot se danes temu reče. Zato pa potrebujete hranila, zato potrebujete nitrate in tako naprej. In to je klasično disperzno onesnaževanje. Mi imamo danes izvire, ker se za glavo primete, kako je mogoče, da je koncentracija nitratov in celo fosfatov v izviru Kamniške Bistrice presega vse normative. Kaj pa piše na izviru Kamniške Bistrice, ste že videli? Torej, tako rekoč za pitje. Pa je katastrofično stanje v izviru enega najlepših izvirov, pravzaprav, ki prihajajo iz gorskega sveta. Da v fekalnem onesnaženju sploh ne govorim, ki ni samo posledica ljudi, morate vedeti, da tudi živine. In to v veliki meri disperznega onesnaženja. Bo povedala Katja na primerih verjetno izvirov, ki so bili narejeni v Triglavskem narodnem parku, praktično ni več izvira, ki ne bi bil fekalno onesnažen. A je to normalno? Fekalno. Cerklje imajo driske redno 2-3 na leto zaradi krvavca. Glejte, krvavc je ena blazno nora zgodba. Jaz se ne bom vanjo spuščal, ker se ne da nič rešiti. Torej, to so taki primeri in potem, kot je omenila žakuzi in ne vem, kaj se vse, danes so v kočah, se ljudje normalno tuširajo, kopajo, ne vem, kaj še vse počnejo kot v dolini. Kaj potrebujete? Potrebujete agresivne, čeprav so lepi šamponi, potrebujete druge lepotila, da ne rečem, ne? A veste, in ko smo se pogovarjali, kaj se dogaja z Bohinjskim jezerom, kar naenkrat je prišel v katastrofično, bi jaz celo dejal, stanje. Kapljala je voda v jezero ali pa, če hočete, v kozarec, desetletja in desetletja. Vsakovrstna voda, tudi od vikendov v Ukancu, ki jih je več kot 100, kapljala. Ampak zadnja kapljica pa vedno prilije kozarec. In to se je zgodilo. In zdaj se vsi čudimo, kaj je z Bohinjskim jezerom. Ne? Absolutno neurejeno pojezerje. In tako je tudi neurejen gorski svet. Je neurejen, tovrstno. In vode pokažejo naš odnos do tega okolja. Vode. Najbolj. Ker, kot sem dejal, to je enotni prostor, ki je po eni strani življenjski prostor, po drugi strani pa izjemnega pomena za človeško družbo. In v vsej zgodovini so ljudje ravno na vode izjemno močno pazili. In vojnih zločinov, to bi lahko marsikaj, ker se dogaja pri nas v hribih, lahko še kasneje kaj več o tem povem, enostavno uvrstili v pojem tako imenovanih vodnih zločinov. Ne? So tudi manjši zločini. Ne? In ne nazadnje Haaško sodišče jih obravnava. Jih obravnava Evropska unija.
ima svoje zakone na tem področju. A mi se še vedno sprenevedamo. Tako da, kar se tiče stanja, kot ste rekla, je slabo, kemijsko stanje zagotovo, tudi mikrobiološko stanje je slabo, ker smo pa prišli fazo tako imenovanega v večini primerov organskega onesnaženja, ko smo gledali kalne reke, pa zdaj mislimo, da je vse okej, ker reke niso več kalne. Ampak pazite, organsko onesnažena je bila tudi hrana za vodne organizme. In so sami v večini primerov znali poskrbeti, kako se temu. Ne znajo pa poskrbeti za vse te zadeve, ki jih mi spuščamo v vodno okolje. Ne le v mestih, ampak, kot je bilo rečeno, tudi v hribih, v gorah, v kočah. In na koncu, da omenim še eno dejavnost, ki mi vedno dvigne plafon, pa rad pogledam smučarijo, ko glavni, bi rekel, komentatorji ugotovijo, da je tudi letos človek dobil boj z naravo. Poslušajte, kakšen komentar je to na nacionalki? Da je človek dobil, škoda, niste več tam, ker bi tudi vi verjetno ponorela. Človek je dobil boj z naravo, ker so uporabili 15 ton soli, zato da se kristali spremenijo, 15 ton soli in ne vem koliko ton tako imenovanega snežnega cementa. In veste, kaj to je? NPK. Dušik, fosfor in kalij, navadno gnojilo, isti žaklji, ko jih kmet naloži na svoj traktor in potrese po travi, da bo imel več trave. To je isti žakelj. In to zdaj trosimo. In zelenci so prvi odgovor na to. Zelenci, ki jih imamo za, bi rekel, nacionalno prvo ligo. Zelenci. Izvir Save, ki povezuje seveda balkanske države. Da bi lahko govoril do jutri, ampak bom nehal, ker so še drugi. Toliko sem jaz za začetek povedal, kje smo in kaj lahko pričakujemo od tega vodnega okolja. Da bo pa... Že dolga leta spremljate kakovost vode v izvirih, dr. Slapnik, in opažate spremembe tudi v Kamniško-Savinjskih Alpah. Kakšni rezultati so tam? Hvala lepa. Ja, v okviru našega jamarskega kluba drugo leto bo 50 let, ker smo aktivno delujemo. Dejansko naš delokrog je Kamniško-Savinjske Alpe, podzemni svet in v tem podzemnem svetu pogosto naletimo na podzemne vode. Tako da smo že na začetku našega delovanja se začeli ukvarjati s problematiko podzemnih vod. To smo potem nekako preko raznih raziskovalnih nalog nekako poskušali javnost osveščati o tem, kaj se dogaja, vendar kakšnega velikega efekta ni bilo, ne. No, nekako v zadnjih 10 letih nam je pa uspelo potem tudi preko evropskih sredstev pridobiti sredstva in potem smo dejansko začeli zelo sistematično meriti fizikalno-kemijske analize, izvajati fizikalno-kemijske analize, potem tudi mikrobiološke analize, to pač predvsem vzorčevanje in potem to vodo so potem na nacionalnem laboratoriju analizirali in ugotavljali število Escherichia coli, se pravi koliformnih bakterij, enterokokov, potem raznih drugih mikroorganizmov. Osredotočili smo se predvsem, najprej je bila taka zelo pobožna želja, da poskušamo v celotnih Kamniško-Savinjskih Alpah nekako najti oziroma ugotoviti dejansko izvire, ki imajo še vedno dobro pitno vodo. In na tak način je tudi nastala prva vodna pot, se pravi 2017 do 2019 smo izvajali ta projekt, analizirali preko 90 izvirov in kar hitro ugotovili, da mogoče od tega celo manj kot tretjina jih je bilo potencialno primernih za vključitev v ta vodni krog, se pravi izviri, ki so povezani med seboj z že obstoječimi potmi,
večji del planinskimi, in ta vodni krog bi potem smo želeli nekako predvsem popularizirati in na tak način osveščati ljudi vrednost in pomen vode, se pravi v Kamniško-Savinjskih Alpah. Jasno, glede na dinamiko projekta smo v začetku vzorčevali, se pravi pozno jeseni prvo leto in potem drugo leto zgodaj poleti. Skratka, v obdobjih, ko obremenitev na vse te podzemne vode niti ni tako velika, ne. Zaradi tega so bili tudi rezultati sorazmerno dobri. Potem se je ta projekt nadaljeval in smo v letih 2022-2023 nekako drugače pristopili. Odločili smo se, ker smo imeli pač zmanjšano denarja, je bilo omejeno, lahko smo izvedli samo dvojno vzorčenje, se pravi, in jasno, ugotovili smo, da poletni meseci, se pravi julij, avgust, tudi začetek septembra so meseci, ko je obremenitev na podzemne vode največja, ne. In takrat smo tudi potem mi izvedli te meritve in takoj smo morali še nekaj teh izvirov izločiti iz mreže vodnih poti. V končni fazi nam je sedaj nekako uspelo nekako v to mrežo vključiti 30 izvirov, se pravi v kompletnih Kamniško-Savinjskih Alpah, tudi na avstrijski strani. No, in ob tem se je pa čedalje bolj izločal problem velikoplaninske planote. Tukaj smo pa pač, kolikor smo prej bili navdušeni nad temi izvajanji, smo potem dejansko naleteli na en velik zid, ker analize, rezultati so bili katastrofalni. In tudi sedaj vsako leto, se pravi vsaj že 4 leta, vsako leto skoraj izvajamo monitoring. Težko rečem monitoring, ker dejansko ni tako površno analiziranje, vzorčevanje, vendar en delček je že. Tudi poskušamo izbrati tisto obdobje, ko je dejansko obremenitev največja in tudi je odvisnost od sušnega in deževnega obdobja. Tukaj je tudi to zelo pomembno. Res, tukaj nam gre na roko zelo tudi občina Kamnik, ki je nekako sprejela oziroma nekako sprejela problematiko Velike planine in problematiko Ivarja, ne. To je pa največje zajetje podzemne vode za kompletni Kamnik in še recimo Komendo, ne. To je več kot 20 tisoč ljudi pije to vodo. In ta voda se napaja iz Kamniške Bistrice, večji del, in sedaj v zadnjem času tudi še iz 2 vrtin, ki so jih naredili v tem območju zajemanja. Jasno, mi vsako leto merimo vode, ki pritekajo iz Velike planine, to je več kot 10 lokacij na kamniški strani, ter potem tudi nekaj lokacij na savinjski strani, ker vemo, da podzemna voda z Velike planine pač teče na obe strani. Tukaj bi se tudi še mogoče povedal, da tudi, kar se tiče hidrologije, poznamo zelo malo te zadeve. Tudi vemo, da je odvisnosti od količine padavin voda lahko teče enkrat v eno stran, enkrat v drugo stran. Vse te zadeve so pa pri teh zadevah zelo pomembne in več, ko imamo rezultatov, več, ko imamo analiz, lažje ali pa vsaj približno lahko nekako vidimo dejansko to podzemno hidrologijo, kako poteka in sistem tega, se pravi onesnaževanja. Moram povedati, da je pač največji vodotok iz Velike planine je izvir Lučnice, to je v dolini Podvalovleka, običajno tam prek 100-150 litrov na sekundo. In tukaj, pa to je neverjetno, tukaj smo zaznali Ešerihje okolje. Kot vemo, recimo v pitni vodi je pač ničelna toleranca, ne sme biti nič, ne.
recimo v tej vodi na Zviru redno, pa imamo že skoraj več kot 20 meritev, pa to so vrednosti čez 2000 je tudi prišlo, ne. CFU-jev na 1000 mililitrov vode, kar je pa dejansko, v tem primeru bi tukaj že moral postaviti opozorilo, tablo da je smrtno prepovedano piti vodo, ne, ker je dejansko to zelo skoncentrirano. Potem malo drugačna slika je na kamniški strani, kjer so vodotoki nekoliko, izvirni deli nekoliko manjši, vendar pa dejansko po kakšnem deževju, se pa vrednosti močno povečajo, se pravi vrednosti mikroorganizmov v vodi se močno povečajo, kar je v nasprotju z, včasih smo trdili, ne, da po kakšnem dežju dejansko pride do razredčitve in je tega manj v vodi. Pri nas vsi rezultati sedaj kažejo, da je ravno obratno. In to ravno zaradi tega, ker pride do izpiranja iz večjega povirja, je pa dejansko planot Kamniške planine jasno pnenčasta, večji del je vse prevotleno in v tej planoti se je desetletja ali pa recimo od postavitve gondole na Veliko planino, ko se je začel turizem, se je začelo onesnaževanje in vse to se kopiči v podzemlju, ne, in potem, ko je po kakšnem dežju, se vse to spira in je koncentracija vsega tega mnogo večja. Tako da, moram povedati, no, da vsako leto sedaj, ko spremljam, ko ponavljamo te rezultate, je situacija še nekoliko slabša. Je pa tudi res, da vsako leto je naval na Veliko planino turistov vse večji, infrastrukture dejansko ni nič urejene, je zelo spontano odvoz teh fekalij iz teh počitniških domov, koč, niti ni sankcionirano tam, kjer se dogajajo nepravilnosti. Skratka, velik kaos je na Veliki planini. Pa poglejmo še v Triglavski narodni park. S kakšnimi pritiski na vodo in kršitvami zakonodaje se srečujete pri vas? Ja, hvala lepa za besedo in povabilo. Torej, v bistvu je zelo podobno. Nam rekla, da je bilo lepo poslušati, kolega, ampak ja. Vseeno bi najprej poudarila, da neki monitoring kakovosti voda v Sloveniji, državni monitoring izvaja Agencija Republike Slovenije za okolje. Njihovi podatki so dostopni na spletnih straneh, in recimo za območje TNP-ja navajajo, da so tista vodna telesa, kjer ta monitoring izvajajo, da so v dobrem stanju ali celo zelo dobrem. Kopalne vode v Bohinjskem jezeru sta dve območji kopalni pa v odličnem stanju. Zdaj, ta monitoring se izvaja na podlagi naše zakonodaje, ki je povzela evropske direktive. In za to vodno direktivo so naša visokogorska jezera praktično malo večje luže in ne padejo noter, kar pomeni, da se monitoringa državnega ne izvaja. Vseeno o teh jezerih nekaj vemo, predvsem zahvaljujoč raziskavam, ki so potekale v 90. letih, pod okriljem Nacionalnega inštituta za biologijo in profesor Branclja. V zadnjih letih, recimo od 2018 naprej, pa finančna sredstva za tovrstne raziskave namenjamo predvsem na Javnem zavodu Triglavski narodni park. In do lanskega leta je bil naš fokus, so bila Triglavska jezera, torej dolina Triglavskih jezer, kjer smo spremljali tako fizikalno, kemijske in tudi biološke parametre kakovosti. No, in če na jezera pogledamo iz zraka, tako dobesedno,
se že vidi, da najslabše izgledajo jezero na Planini pri jezeru, Črno jezero, Dvojno jezero in pa Krnsko. Vsa ta jezera imajo ta dve skupni stvari. Vsi jih poznamo, kar pomeni, da je veliko obiskovalcev, da so zelo obiskana. In pa v 90. letih so ribiči vanje vnesli ribe, ki pa tja pač ne sodijo. In tako obiskovalci kot ribe v visokogorskih jezerih pomembno prispevajo k slabšanju stanja. In po mnenju nekaterih biologov so nekatera od teh jezer morda tudi že prešla mejo, kjer bi bilo še možno uspešno vzpostaviti prvotno stanje. Več raziskav je Nacionalni inštitut za biologijo izvajal vzporedno z izvajanjem aktivnosti projekta Vrh Julijcev, ki se je osredotočal na Dvojno jezero. Glavne aktivnosti za izboljšanje tega habitatnega tipa so bile 3. Odstranjevali smo makrofite, skušali smo zmanjšati vpliv odpadnih voda iz Planinske koče, in sicer z vgradnjo 2 suhih stranišč za dnevne obiskovalce. Planinsko društvo Ljubljana Matica pa je obstoječo čistilno napravo nadgradilo z membransko čistilno napravo, kjer poteka ultrafiltracija. In 3. aktivnost je bila pa izlov rib. Zavod za ribištvo je v 4 letih izlovil nekaj manj kot 30.000 rib, žal pa ne še ta zadnje. Tako da, ko smo spremljali stanje, so seveda opazne manjše pozitivne spremembe nekaterih parametrov, kar daje neko upanje, da obstaja neki potencial za renaturacijo. Pri čemer je pa treba opozoriti, da se bodo vplivi že vnesenih hranil lahko da še dolgo poznali in posledično tudi neki rezultati kar nekaj časa sploh ne bodo vidni. Tudi če takoj prekinemo z vnosom hranil v jezero. Zaskrbljujoče je stanje jezera pod Vršacem, to je prvo od Triglavskih jezer, ker se slabša. Izginile so nekatere zooplanktonske vrste, močno se razraščajo nitaste zelene alge in drugi makrofiti. Razlogi sicer še niso jasni, ker monitoringa tega jezera že dolgo ni bilo in pač ni podatkov o dinamiki in razvoju teh sprememb. 4. jezero, Ledvička, je še vedno v zelo dobrem stanju. Večjih sprememb, razen nekaterih makrofitov, na enem delu ni bilo opaziti. Stanje 7. jezera oziroma Črnega jezera pa žal zaradi hidroloških in vremenskih pogojev, ni najbolj zanesljiva ocena, ampak kaže na poslabšanje. Tako da, če se navežem še na izvire, ki sta predhodnika že omenjala, torej tudi od 2018 tudi mi spremljamo kemijske in mikrobiološke parametre na 9 izvirih na območju narodnega parka. Do zdaj smo vzeli že okrog 230 vzorcev. In zelo kmalu je bil viden en vzorec na 3 izvirih. Bili so zelo pogosto fekalno onesnaženi. To so lipnik v Radovni, Kropa v dolini Voje v Bohinju in pa Velika Savica.
Morda veste, da so to precej močni kraški izviri z veliko izdatnostjo in te trije so rekorderji vrednosti. Sicer nismo zabeležili do 2000 kot v Kamniških, ampak je bilo od 100 do 300 teh enot števila kolonij. Zato smo se odločili tudi, da uporabimo sodobno genetsko diagnostiko, da bi opredelili vir tega fekalnega onesnaženja, in ugotovili smo, da so večino tega fekalnega onesnaženja prispevali prežvekovalci, torej divjad ali govedo, domača ovca ali koza. Vendar je človeški prispevek k temu onesnaženju tudi pomemben, torej bila je mešanca obeh. In presenetljiva ugotovitev je bila, da je bil relativni prispevek človeka na izvirih v Triglavskem narodnem parku več kot 10-krat večji v primerljivih študijah v severni Avstriji. Ja. Prosim za zelo kratke odgovore, pa odprto vprašanje za vse. Kaj bi morali obiskovalci gorskega sveta vedeti o slovenskih gorah oziroma o njihovih kamninskih značilnostih, preden se podajo v naravo? Se pravi, kaj bi morali obiskovalci vedeti o vodah in slovenskih gorah? Ja, saj ni treba, da vejo zelo veliko, ne. Vedeti bi morali pač to, da pri nas, tako kot povsod na planetu Zemlja, zaradi sile gravitacije vse, kar je gor, teče dol, ne. In da mi pač ne želimo, da dol priteče umazana voda. Pika. In to je to, kar morajo oni vedeti, ne. In da pač je treba malo stisniti zobe in se odreči kakšnemu udobju in razkošju in pač ne se tuširati in tako dalje. Mislim, 3 pikice. Ampak to ni zadosti, da enkrat poveste ljudem. Ta sporočila bi morala biti non-stop in kar naprej, ne. Ampak saj ne gre samo za obiskovalce, ne. Jaz mislim, da seveda so obiskovalci in turizem hud problem. To je enkrat ena. Ampak problem so vsi, ki karkoli počno višje gor nad vodnim izvirom, ne. Od tega, da na smučišču je pač tudi strojno olje, je tudi motorizacija, je dovolj, da se en traktor nekje prekucne, pa bo, mislim, onesnaženje grozovito, ker pač ena kanta strojnega olja uniči ogromno količino vode. Tukaj so gozdarji, ki svoje žage mažejo z raznimi mazili in skratka gre za motorne zadeve. Tukaj so motorna vozila, ki drvijo okoli. Spremembe vodnega režima, recimo zaradi asfaltiranja tekaških prog, če hočete, po Pokljuki. Potem neka vodna zajetja, kjer se čudne stvari dogajajo, kot je recimo na vrh Zvohati iz bazena, ne, ki pač tudi neka mikrobiološka juhica, ki se tam kuha poleti. Mislim, vse to, ke seštejete, pridete do res zelo zaskrbljujoče situacije, a ne. In seveda ni zadosti, da samo obiskovalci to vejo. To bi morali prvič vsi državljani razumeti. In jaz ene stvari ne razumem. Mi govorimo veliko o nekem nevarnem dogajanju po svetu, a ne. Govorimo o odpornosti. Skrbijo nas poplave upravičeno, ker je Slovenija zelo izpostavljena temu. Ampak strateška surovina številka 1 na našem planetu je pitna voda. Če vi ne pijete, umrete zelo hitro. Brez hrane zdržite nekaj časa, brez vode pa zelo, zelo malo časa. Torej, pitna voda je številka 1 taktična surovina. Mislim, je stvar neke državljanske odpornosti. Če ne bomo imeli dobre vode, je konec z nami, ne. Mislim, preprosta stvar. In tukaj jaz mislim, da bi se morali vsi zavedati, ampak res čisto vsi, od vrtca naprej, ne, da je voda nekaj zelo pomembnega in dragocenega. Pitna pa na 10. potenco. Torej, že majhen otrok bi moral se zavedati, da je voda nekaj posebnega, svetega, bi rekla, v nekem smislu, a ne. In da z njo ne moreš početi glih kar te pič, ne.
In če govorimo recimo o izviru Kamniške Bistrice, seveda ni primerno, da se tam kopate. Ampak ne samo zato, ker boste onesnažili ta izvir, ampak tudi zato, ker je to skrajno nespoštljivo do nekega naravnega pojava, ki je dar tako rekoč veličasten, a ne. Mislim, to zavedanje, da si človek čisto vsega pa res ne more privoščiti, to je ključ vsega, ne. Ne samo to, da moraš kaj vedeti v prostoru, kjer si se znašel, pa se zavedati nekih omejitev, ampak preprosto neko spoštovanje do naravnih virov kot takih bi bilo nujno, ne. Še glede čiščenja, se pravi, gore, pa potem dol. Čiščenja mislite? Kaj bi bilo na tem področju? No, dajte. Se pravi, lahko bi rekli, da med splošno javnostjo velja neko prepričanje, da voda prenese vse, a ne. Kaj pa pravzaprav vodo vnašamo? Se pravi, tako z obiskovanjem kot z drugimi pritiski v gorskem prostoru, hoteli, smučanje, pašništvo. A to kar ne ponikne pač v tiste skalce, pa pride po nekem čudežu potem čisto v izvire? A ni to tako? Ja, v bistvu je kar precej drugače. Namreč, v gorah vnos v vodna telesa ni bistveno drugačen kot v nižinah. Morate vedeti, da je sodobni način življenja je prepreden s kemikalijami. Mi imamo zabeleženo približno 80.000 novodobnih kemikalij, ki so vse praktično sintetske narave, torej jih je naredil človek za svoje namene, bodisi prehranske, lepotne, zdravstvene, spolne, če hočete, ne, in podobno. Torej na ta način v vodna telesa dandanes pridejo številne snovi, kemične narave, od ostankov zdravil, hormonov, veterinarskih zdravil, te živali treba tudi zdraviti, ki se pasejo po pašnikih, in potem preprosto ostanke teh zdravil izločijo iz telesa. Verjetno veste, da je učinkovitost samo antibiotikov manjša od 5%, torej 95% antibiotika izločite z urinom v naravo. Pri hormonih je nekaj podobnega ali še hujšega. Če damo eno, bi rekel, takšno zelo okvirno številko samo milijonov izločevalcev spolnih hormonov, ne, preprečevanje nosečnosti samo v Evropi, dobimo strahotno številko, na katero noben svet v ekosistemih ni prilagojen. Posledica izločanja zdravil so spremembe v mikroorganizemski združbi, govorimo o tako imenovanih mutiranih bakterijah, ki niso več občutljive na antibiotike. Pri hormonih gre pa za hormonalne spremembe. Dolgo 10 let sem delal na tako imenovanih raziskavah hormonskih motilcev ali motilcev endokrinih žlez. Torej, prenehal sem rahlo tudi zaradi tega, ker so bili rezultati tako grozljivi, da sem se začel spraševati, ali bo to človeštvo preživelo do leta 2100, a morda še par sto let naprej. Tako grozno. In to v vseh vodah. In zdaj ni razlik med tem. In kaj imamo za narediti? Poglejte, šolski sistem je v celoti ignorira pravzaprav okoljsko izobraževanje. Ne obstaja na nobenem nivoju šolanja okoljsko izobraževanje. Obstaja celo nek predmet, mislim, da je v srednji ali celo v osnovni šoli, ki se mu reče ekologija. In o čem se tam pogovarjajo? O smeteh. Ekologija niso smeti, pazite.
In mene vedno zaboli, ko so velike razprave o tem, kako bomo čistili Ljubljanico, in potem mi kažejo kolesa, bicikle, torej kolesa, skiroje in klopi in kante. To je bil dar Ljubljanici, ne pa nevarnost za Ljubljanico. Kajti s tem smo ustvarili številne mikrohabitate za organizme v Ljubljanici, ki bi lahko bistveno več prispevali k njenemu čiščenju. A mi ven vlečemo tisto, kar je najbolj koristno. Nič pa nismo naredili z Ljubljanico v smislu, kaj vse v Ljubljanico točkovno in netočkovno priteka. To je problem. Torej izobraževanje. Ozaveščanje. A imate kakšno ozaveščanje? Enkrat na leto imamo dan voda. Tako kot dan žensk. Tisti dan bi vse povedalo o ženskah in o vodah. Sicer sta različnega datuma, k sreči. Ne? Pazite, dan voda. Nič se ni zgodilo. In se tudi ne bo zgodilo. Ozaveščanja ni Jaz sem se desetletja boril. Pa ne zato, da bi jaz se zdaj tam na ekranih kazal, razumete, pa ozaveščal. Daleč od tega. Ampak da bi dejansko vsaj neka televizija v slovenskem prostoru razumela, da potrebujemo ozaveščanje okoljsko v vodah. A ga ni. Imate vse od kmetij do iskanja moških in žensk do herte. A obveščanja poslušajte o okolju, v katerem živimo in kaj posameznik lahko stori. Tega pa ni. In zato se ne sprašujete, kaj bo država naredila, če posameznik nič ne stori. In to je osnoven problem. Ne država. Poslušajte, država ima mehanizme, imamo Arso, pravi delajo. Imamo čistilne naprave, ki jih vodijo, imamo ministrstvo za okolje in take zadeve, ki skrbi za družbo kot tako. Za posameznika nihče. In posameznik ni ozaveščen. Da v kaznih sploh ne govorim, ker jih itak ni. In inšpekcijah. Torej, mi moramo začeti na začetku. To je ozaveščanje, izobraževanje. In ne razmišljati, da bodo vode vse sprejele. In niti to ne vemo, da živimo v globalnem svetu. In to, kar je rekla, kaj se z jezerom dogaja. Zakaj je bila Cipra ustanovljena? Zaradi kislega dežja. Ker so ugotovili, da lahko ne vem, kaj počnemo na planetu, hočem reči na tleh, na zemlji, pa ne moremo nič proti kislemu dežju, ki pride iz vzhoda, enkrat z juga, a je tako, enkrat ne vem odkot. Z vojnami, ki jih imamo v Evropi. A kdo zdaj študira, kaj smo vse pridobili? Kaj pade s tem dežjem v naša vodna telesa? To je katastrofa. To ugotavljajo zdaj že številni raziskovalci na področju, recimo Krima. To ni šala. Težko prijete do teh podatkov, ker je to pač trenutno rusko območje. Da ne govorim o Aralu in zaledju tegale Arala v Kazahstanu, ker sem bil na 2 ekspedicijah. Torej, to so take snovi in so smrtne žrtve med ljudmi, pa se še ne streznimo. Iz neba padajo snovi v vsa ta vodna telesa. In visokogorska jezera so pod velikim vplivom dušikovih oksidov. Torej hranil, ki padejo z neba. In potem žveplovih oksidov. Žveplovih. Kaj je vse z eksplozivnimi snovmi, ki zdaj prihajajo iz vzhoda? Glejte, tudi mi smo bili najbolj prizadeti, ko je Černobil raznesel. Ni bila to Rusija pa Ukrajina, ampak Skandinavija in centralna Evropa. In mi imamo še danes cezij. Še vedno so določene vrste gob prepovedane za uživanje zaradi cezija iz tam. A dež, ki pa pada, kaj pa še Sahara in saharski dež, in potem se na televiziji skoraj da norčujejo, spet je saharski dež, vrtičkarji so lahko zadovoljni, ker jim ne bo treba toliko gnojiti, ker smo dobili mineralne snovi iz Sahare. Ja, poslušajte, to je res, ne more človek verjeti, s kakšnimi budalaščinami nas poskušajo prepričati, da imamo vse okolje čisto. Torej, ne pozabiti izobraževanje, tudi to, kar vi počnete, ozaveščanje, to je začetek prave poti. Kako se pa nekaj čisti, če pa tega zdaj smo v 21. stoletju, ne vemo, kako snovi iz vode ven potegniti, pa je pa dosti žalostno. To pa moram povedati, da pa vse vemo.
Toliko. Pojavlja se je beseda ozaveščanje. Kako učinkovito komunicirati varstvene usmeritve, vključno s prepovedmi ali tudi omejitvami kopanja v izvirih oziroma visokogorskih jezerih? Ja, zdaj smo pa tam, a ne. Mislim, tukaj gre seveda za več plasti zadeve, ampak kadar slišim besedo ozaveščanje, mi gre malo na smeh, ne. Ker slovenščina je tak hecen jezik. Ozaveščanje, a to pomeni, da so ljudje v nezavesti in da jih moramo zdaj oživljati, a ne? Ja, mislim, seveda, ampak to je prva stopnička, ne. Če ti sploh ne veš, da imaš problem, potem jasno ne boš nič naredil, da bi ga rešil, ne. Torej to ozaveščanje je prva stopnička, tukaj smo pogoreli na celi črti. Zdaj pa moja stroka komunikacija je pa seveda grozna stvar, ker kdo je tisti, ki ima na voljo sredstva komuniciranja? A on res ali oni res delajo v interesu državljanov Slovenije? To se moramo vprašati, a ne. Pa tukaj ne gre samo za medije, tukaj gre za vsa sredstva komunikacije, tudi družabna omrežja in vse ostalo. Mi kar naprej poslušamo neke floskule propagandnega značaja, ki jih predvsem generira turizem, a ne. Slovenija, dežela čiste vode. V Ljubljani lahko pijete iz pitnikov vodo. Ja, kar dajte, na zdravje, a ne. Mislim, zaenkrat hvala bogu še. Ampak dežela zelenega turizma, Green Slovenija, temu se v Evropi reče greenwashing v resnici, a ne. Tako kot je rekel en moj tuj profesor, ki je predaval mi, je rekel: "Ja, saj imate vi zeleni turizem v Sloveniji, ampak zeleni so tudi golf igrišča pa biljardne mize, a ne. Pa miza za ruleto je tudi zelena. To je vse zeleno. Pa jezera so zmeraj bolj zelena, torej juhuhu, a ne." Torej, to je noro, ne. Zdaj, kdo bi moral kaj narediti za to? Ni dovolj, da se tukaj mi med sabo pač pogovarjamo. Mediji so zelo močna stvar še vedno. Televizija je močen medij, ki pride kar v dnevno sobo in ti tam razlaga o zmagi nad naravo, ke smo posuli vse z zelo škodljivimi stvarmi. In pač, če vi dovolj dolgo neko neumnost ponavljate, začnejo ljudje to verjeti, ne. To so teorije zarote in potem rečejo: "Kdor se bo šel cepit, bo umrl." Ja, dragi moji, ni čisto tako, a ne. Kdor se ne bo šel cepit, bo mogoče zelo slabo skozi prišel. Ampak tukaj je težava v tem, da eno sporočilo niste še nič naredili. To se more nakladati, a ne. To se more plasti se morajo nalagati. Ampak zdaj, če govorimo pa mi o nekem spoštljivem odnosu do nečesa, je čisto vseeno, ali je to kulturna dediščina, a so to državni simboli, ali je pa to zavarovano območje ali pa voda. Pa ni zadosti samo komunikacija, ampak je treba poskrbeti za to, da bojo ljudje dobili ta pravo izkušnjo. Kar pomeni, da če vi dovolite, da načrtno spodbujamo turistične izkušnje pod geslom Slovenija idealna destinacija za pustolovščine v naravi. To bi moralo biti prepovedano, sploh kaj takega izustiti, kaj šele to reklamirati. Slovenija idealna za doživljanje narave, to bi mogoče še šlo, a ne. Ampak a res hočemo, da pridere, ne vem, 1 milijon turistov na Veliko planino? Mislim, nikakršnega zavedanja, da si ne moremo tega privoščiti, ker imamo premalo prostora za take hece. In ke smo pri vodi, to je strateška surovina. Mislim, tukaj se neha hec, a ne. Ker če vi zastrupite vodne vire, ste uničili državo. Mislim, to je zelo enostavno. To so že stari Rimljani vedeli. Streseš strup v izvir in si opravil svoj posel. Sploh se ni treba klofati na bojišču, ker pač vsi umrejo takoj. Torej, to niso heci, to je eksistenčno vprašanje, a bomo mi svojo vodo ohranili vsaj tako, kot je ta trenutek, pa že to je zelo hudo, kot smo slišali, ali bomo mirno prenesli, da gre še na 100-krat slabšo situacijo, kar se zelo hitro lahko zgodi, ker so to občutljive stvari. Jaz sem bila priča situaciji, ko smo imeli neki tabor z otročki, z mojim planinskim društvom na Oskovnici. In smo otroke naučili, da so si zjutraj v pižamicah šli zobke umivati, ker na korito, pač na prostem, a ne, so blazno uživali in so si zobe umivali z veseljem, a ne. To je šlo 3 dni. Potem je pa prišla sanitarna inšpekcija in je rekla: "Vsa voda na Oskovnici je absolutno prepovedana za uporabo." Kap nas je zadela.
Kaj se je pa zgodilo? Kmetijski pospeševalec je razdelil kmetijam dušikovo gnojilo, ki so ga posuli seveda po planini Konjščici, uničili biotsko pestrost pašnika, ker zdaj, če pogledate Konjščico, je samo še monolitna zelena barva, ne. Dosejana trava, belgijska, visoko beljakovinska, pač uničeno vse, kar je botanike. In seveda, ker je bilo to 100-krat pregnojeno, je to vse lepo prišlo naravnost v naše korito in je bil konec veselja za otroke in za vse ostalo. To gre hitro, a ne, torej na slabše gre zelo hitro. In če ne bomo zelo hitro začeli resno se pogovarjati o teh stvareh in tudi priznali, da imamo meddržavni problem onesnaženja julijcev iz zraka iz Furnalnije, kjer imajo zelo intenzivno kmetovanje, kjer ogromne količine vseh mogočih strupenih stvari mečejo okoli, in da se to z vetrom dviga in pade dol naravnost na naš Triglavski narodni park. To je čezmejni problem, a ne, ampak mi to vse zaradi dobrososedskih odnosov bomo kar molčali. Ja, ne bomo, ne, ker je pa pač to za nas malo preveč pomembna stvar. In teh stvari je zelo veliko, ne. Tako da jaz mislim, da je zadnji čas, da se resno streznimo. In seveda, če govorimo o ozaveščanju gostov, ki prihajajo k nam od drugod, jaz sem povsod po svetu, kjer imamo opravka z zavarovanimi območji ali pa z vodnimi viri ali pa s čimerkoli dragocenim, vam ta prvi trenutek, ko pridete, vam dajo zelo jasno vedeti, kaj se pri nas spodobi in kaj se pri nas ne spodobi. In če se niste pripravljeni tako obnašati, prosim, tam so vrata, imate veliko drugih destinacij na razpolago in izvolite. Mi pa kar, mislim, zdaj se bom grdo izrazila, ampak mi bi prodali svojo staro mamo samo zato, da 3 turisti pridejo za 2 dni. Tudi naš turizem, dodana vrednost je slaba, ne. Še vedno gledamo število nočitev, mislim, to več noben resno ne jemlje. Seveda moramo vedeti, koliko jih pride, ampak ključno vprašanje je to, koliko ti ljudje porabijo pri nas. A je to sploh smiselno, da se obremenjujemo s tako številko ljudi, ali bi bilo boljše, da bi jih bilo manj, pa da bi mogoče malo več zapravili, pa delali manj težav. Torej, to so resne zadeve, ne, življenjsko pomembne. Pač izvir Kamniške Bistrice, ki je res kritičen. Tukaj bi povedal, da sedaj pride res zelo veliko tujcev. In ti tujci se obnašajo po vzorcu domačinov. Ko vidijo, kaj vse se lahko dogaja, se tudi oni potem tako obnašajo, ne. Je pa res, Kamniška Bistrica, recimo, vsaj ta izvirni del, to je postal sedaj eno javno igrišče, plaža, vse mogoče. In v tem primeru tisto, kar pravimo ozaveščanje, ja, ozaveščanje po mojem mišljenju, to je zdrava pamet, ne. Pomeni, da tako kot ste že vi povedali, da je voda tudi izvir, je sveto mesto, kjer se po zdravi pameti kaj takega ne dogaja in se nikoli ni dogajalo, ne. To se pravi, od tukaj je sedaj edina rešitev je odlok občinski, kakršenkoli, kjer se dejansko to prepove in so kazni visoke. Ker večina ljudi tega ne počne, njih se te kazni ne tičejo in za njih je vseeno, kakšna je kazen. Za tisto manjšino, ki pa v bistvu terorizira vse ostale, tisto manjšino je pa potem potrebno tako visoko kaznovati, da tega ne bodo več počeli, ne, ker to je v bistvu sedaj ljudje si kar sami vzamejo svojo pravico, da nekaj počnejo, kar v dobrobit vseh ostalih, recimo vseh Kamničanov, ki pijejo to vodo, prav gotovo to ni v dobrobit, ne. V tem primeru imamo tukaj samo manjšino ljudi in ta manjšina lahko postaja čedalje večja, ne. Ker če tega ni prepovedano, ljudje vidijo in to se postaja postopoma, pride avtobus ljudi, pride 2 avtobusa ljudi, ki bodo šli vsi kar tja v vodo na izvir, ne. Tega pač enostavno ne moremo dovoliti, ne. Hvala. Ste že odprli tudi moje zadnje vprašanje, preden preidemo še na vprašanja publike. Slovenija je ena izmed držav s dobro urejeno zakonodajo, samo spoštujemo je, ne.
Brutalno smo pogrnili tudi glede inšpekcijskega nadzora. Kakšno bi bilo po vašem mnenju, pa tudi velja za gospo Gregorič, kakšno bi bilo po vašem mnenju odgovorno ravnanje države ali občin v navedenih primerih? No, to, kar pač sem že povedal, v tem primeru bi bilo potrebno striktno, se pravi, preprečevati z inšpekcijskim nadzorom. Dejansko je inšpekcijski nadzor in kazni so edino učinkovite v takih primerih, se pravi zblojenih primerih, ne. Vemo pa, da dejansko enako je tudi primer Velike Planine, ne. Na Veliki Planini se kar ne morem spomniti, kdaj bi bil kakšen inšpekcijski nadzor ali kaj podobnega. Tako da tudi če 90% ljudi, ki so na Veliki Planini, če so osveščeni in se držijo ene zdrave pameti, dovolj je tistih 5%, ki ignorirajo vse te zadeve in je voda takšna, kot je, ne, ker dejansko je občutljivost vode na vse te dejavnosti dejansko izredna. Ja, jaz bi se navezala še na vse prej, kar so sogovorniki povedali in se absolutno strinjam. Torej, neka družbena odgovornost se začne z mojo osebno odgovornostjo. Torej, če jaz ne bom, pač država smo ljudje, a ne, ki tukaj smo in delamo. In torej, ali sem, ne vem, komunikator, raziskovalec ali pa javni uslužbenec, pač vsak od nas dajmo narediti tisto, za kar smo pristojni, odgovorni. In če že to naredimo, mislim, da bo veliko narejenega. Je pa pač ljudje smo tako narejeni, če se pa pristojnosti in odgovornosti malo prepletajo, a ne, smo pa seveda svetovni prvaki v tem, da bi pa to mogel nekdo drug narediti, pač ne jaz, a ne. Tako da najprej to seveda govorim sebi. Bom čisto iskrena, tako da je veliko stvari, ki jih vidiš, da bi bilo treba jih narediti, pa enostavno so različni razlogi, da niso narejeni. Pa se ne bi v to spuščala. In sploh v tem, da rečem, javnem sektorju se spomnim tistega, ke so nas učili, da hitrost ubija. Žal tudi tukaj je tako, a ne. Pač neodzivnost, prepočasi se vse dogaja in to res utruja in morda ubija tudi ekosisteme. Tako da zdaj jaz bi rekla, da in inšpekcija in nadzor seveda ne funkcionira tako, kakor si mi predstavljamo, da bi mogla. Jaz lahko iskreno rečem, pred časom, ko smo bili na sestanku na ministrstvu skupaj z inšpekcijskimi službami in za okolje in za naravo, jaz sem tam izgubila veliko volje. Ker enostavno vidiš, da se nič ne da. Oziroma ti je rečeno, da se ne da in zakaj se ne da. Ampak bi, ja, pozvala nas vse, da, ne vem, dajmo vztrajati, najti načine, ker je treba, tako kakor ste že vsi rekli, da se ne ponavljam. Pa mogoče še za lažji zapomniti si, mi imamo en tak lep, kako se temu reče, ne vem, misel. Narava nam kliče SOS. Kliče na pomoč ali pa nam pravi, spoznavaj, občuduj in spoštuj. In ko bomo dejansko spoštovali, tako kakor ste rekli, to avtomatično potem pride vse zraven. Torej mi ne varujemo narave zaradi predpisov, da se jih držimo, da ne plačamo globe, ker se kopamo v jezeru, ampak zaradi cilja našega varstva, no.
Lahko stavek 2. Morda kar 2 aktualna primera, ki jih lahko dejansko posplošimo. Eno stvar bi še rad izpostavil, ki se v Sloveniji, podobno kot marsikje drugje, kaže kot en zelo velik problem, to je pa vloga kapitala in močnih, da rečem, ljudi, ki lahko uspejo nasproti vsem prepovedim in podobno. Tak tipičen primer, s katerim se zdaj ukvarjamo, je vloga kapitala in posledično je pokleknila lokalna skupnost z občino na čelu na območju Sotočja obeh Sav. To je aktualen primer, ki mu ni videti konca, ne bomo popustili, vsaj kar se strokovnega dela tiče, z moje strani absolutno ne. Vendar občina je tukaj naredila izvirni greh, preoblikovala eno tako resnično sveto mesto, ki je od nekdaj tako bilo in so ga ljudje razumeli in spoštovali, v prostor, v katerem bi se določene stvari lahko izvajale, spet v smislu turizma. In tako je od Blejskega mostu pa nekje do Posavja navzdol do Podnarta, to je razdalja 10 ali pa več kilometrov, imate na levem in desnem bregu same glampinge in en od teh glampingov nima uporabnega dovoljenja. Niti gradbenega dovoljenja. In vsi imajo turiste, nihče ne ve, kaj je z odpadnimi vodami, nihče ne ve, kam se odvažajo gošče od tako imenovanih suhih WC-jev in seveda gradijo se stavbe brez vseh gradbenih dovoljenj. Enako je na Sotočju. Inšpekcija, v tem primeru 3 inšpekcije, ni posredovala nič. Edina inšpekcija, ki je v tem delu posredovala, je bila pa ribiška, ker sta 2 tako imenovana krivolovca, torej da sta vplenila, ne vem, 1 ali 2 postrvi, dobili kazni v višini 250 evrov. Glejte, to je edina kazen, ki pa z naravo in ohranjanjem narave in tako naprej nima nobene veze. Drug primer, ki je zelo nazoren, se nam je pa zgodil pred kakšnimi 3 leti ob Bohinjskem jezeru. Mislim, da je bil zadnji dan terenskih vaj, preko 15 let sem vodil terenske vaje ob Bohinjskem jezeru po en teden, in ko smo študenti šli še okrog jezera, so seveda pod vtisom predavanj in še česa drugega mojih opazili, da je desno od poti, torej travnik v Fužinarskem zalivu, prelit z gnojevko. Profesor, kaj pa je to, kaj bomo naredili, prijaviti moramo ono tretje. In sem rekel, dajmo narediti poskus, dajmo prijaviti, ne. Tukaj ne sme biti gnojevke, sploh pa ne v času, ko je prepovedano razlivanje gnojevke, ne. In to ob Alpskem jezeru, ki ima poseben status, ne. Bilo je približno 5 metrov od obale Fužinarskega zaliva, veste, da je tam glavno kopališče. Prijava. Odzvala se je najprej okoljska inšpekcija, ker smo prijavili, torej niso bili to neki kar preprosto anonimni prebivalci Republike Slovenije, vendarle smo prijavili, sem se sam podpisal, pa še en kup študentov. Torej, čisto ignorirati me niso mogli. In okoljska inšpekcija, ne, je ugotovila, da to ni v njeni pristojnosti, ker je vendarle 5 metrov od jezera, in da je vmes še pot, ki deli razlito gnojevko od jezera. Je, kot da so z Lune padli, da ne vejo, da je naklon Fužinarskega zaliva točno v jezeru, ne. Torej ne, to sodi pod kmetijsko ministrstvo. Torej smo šli na kmetijsko ministrstvo. Kmetijska ministrica je prišla tudi na pogled in je ugotovila, da je dejansko kmetijsko zemljišče
da v tem primeru najbrž ni bilo dovoljeno poseg in da bodo preverili, kaj se je s to gnojevko na tem območju zgodilo. Po precej dolgem času dobimo odgovor, da kmetijsko inšpektorat ni posredoval, ker bi bila pa težava zelo banalna. Inšpektorica in polivalec gnojevke sta bila namreč soseda v vasi in bi to lahko sprožili hud vaški spor. Torej, to je tudi Slovenija, mi to pozabljamo, ne? Da se pogovarjamo o naših medosebnih odnosih in če en nima zavesti, skoraj nič ne pomaga, da jo drugi ima. To je v primeru Sotočja. In če en nima zavesti, tudi inšpekcija na tem področju ne more nič narediti. V končni fazi pa verjetno veste, da je kazen za polivanje gnojevke v mesecih, ko to ni dovoljeno, natančno 100 evrov. Toliko o naši ozaveščenosti. Pa še ena zanimiva zgodba. Pred 15, če ne 20 leti sem bil tudi član neke skupine, se je rekel temu sveta pri Ministrstvu za okolje, kjer je bil sestanek z predstavniki Evrope na temo evtrofikacije podonavskih držav in vpliva na povodje Donave. In je bila tudi Slovenija s svojimi vplivi vključena v to. In tema je bila hranilne snovi v kmetijski rabi. Tudi gnojevka. Člani Evropske komisije so prileteli na letališče Gradec, ni bilo mogoče, ne vem zakaj, v Ljubljano. In so se iz Gradca peljali preko Maribora v Ljubljano na sestanek, kjer sem tudi sam bil. In veste, kaj je bilo prvi stavki, ki so jih ti predstavniki izrekli, bilo je rahlo v šali, so rekli, se nam zdi, da niti ni potreben sestanek, ker smo od Maribora do Ljubljane vse videli. Kaj ste pa videli? Polita polja z gnojevko. Hvala lepa, zaključek, vaš prispevek je tak in tak. No, to je bila šala, smo nadaljevali, ampak s takim vtisom so prišli v državo. In kje je zdaj tukaj? Kaj narediti? Ste rekli, ozavestiti. Ali pa izobraziti. Ali pa preprosto kmečko pamet dali ljudem, ki je pa ni, no, res jo ni. Toliko, zdaj sem pa jaz končal za danes. Lahko samo en stavek. Jaz sem se pač parkrat zelo sramotila, ker sem svoje izkušnje slovenskih okoliščin zelo neumno uporabila v alpskem prostoru v naši neposredni soseščini, ne. In sem nekaj županov v tujini vprašala, kako pa vi dosežete, da se vam to ne dogaja, kar se nam dogaja. In so bili ti župani tako zelo šokirani nad mojim vprašanjem, da sploh so rekli, oprostite, o čem vi govorite? Jaz odgovarjam svojim občanom, če ne bom tako delal, kot je za moje občane dobro, jaz ne bom več en teden župan, ker me bojo tam pred vaško gostilno pretepli. Mislim, to je nemogoče. Torej, tisto, kar je po mojem mnenju ključno vprašanje in jaz nimam odgovora, ker to je pa res čudna stvar. Občina ima po naši zakonodaji resnično velike pristojnosti za to, kaj se na njenem prostoru dogaja in kako se dogaja. Kot je rekel profesor, a ne? In kako je to mogoče, da občina ne dela v korist svojim občanom, ampak v korist nekoga drugega. In to tako daleč, da na primer v Bohinju se jim je to zgodilo, da so uničili 2 njihova vodna vira, 2 zajetji zaradi voj, a ne, kmetijske meliorizacije voje, vse razrito in razkopano je bilo, ker so pretrakturirali pač celo dolino. In je seveda blato vdrlo ob prvem deževju v vodni sistem in še ni občine pamet srečala, da je to res slaba ideja take stvari početi. Torej, jaz tega ne razumem, a ne. Saj nam ni treba daleč iti, imamo eno občino, kjer se zdaj nahajamo, kjer se dogajajo čudne stvari. Torej, kaj je z nami narobe, da ne znamo reči, poslušajte vi, mislim, meni ni vseeno, kaj mi iz pipe teče, ne. A lahko nehate, prosim? Mislim, to tako ne gre, ne.
neka zavest, da itak nič ne moremo in da itak pač bo, kar bo, pa neka, ne vem, bomo že nekako, ne. To mislim, da ni dostojno. Mi smo bolj pametno ljudstvo, kot se kažemo. Mislim, v resnici zadnji čas, da začnemo kaj delati v svojo korist. Hvala lepa vsem za izmenjavo. Pa si želim, da teža povedanega, da nas ne bi odvrnila od nadaljnjih korakov oziroma prizadevanja za tole, za nekaj lepega, za ohranjanje pa doživljanje tega sveta in za podajanje, predajanje teh lepot tudi zanamcem, a ne.